ne znam. Stvarni, malo besed se veliko težo. petindvajset, 5:09, Toš Direkt, današnja tema, dan mladosti. Nadel si bom varnostni zaščitni jopič in se podal na pot do mesta Ptuja. V Jugoslaviji se 25. maja obeleževal dan mladosti. Potekala je štafeta mladosti, povezovanje Balkana v neko enotnost, kateri bi bilo treba dodati smisel, ne pa je razbijati na prav faktorje, kateri v tem obdobju zase ne vedo, kaj v bistvu so, kam hočejo iti, kam gredo in kdo jih pravzaprav usmerja. V Sloveniji politiko trenutno krojijo hlapčevske političarke in politiki. Ker je pred nedavnim bil sprejet zakon, kateri dovoljuje pridelavo in tudi distribucijo gensko spremenjene hrane, je za lastno okolje treba poskrbeti samo iniciativno, se pravi ustrezno forsirati recikliranje in s tem ustvarjati zavest, kaj je zdrava hrana, v kakšni obliki se konzumira in katera količina je tista za zagotavljanje zdravja. In zavedati se je treba, človek, kateri konzumira genetsko spremenjeno hrano, ima zelo velike možnosti, da ga bodo pokončale genetske spremembe, katere zaradi uživanja tovrstne hrane nastanejo. Hlapčevska politika slovenskih političark in političarjev silam, katere delujejo od zunaj, omogoča, da z državo postopoma počno, kar jih je volja. Vsiljevanje nekih kulturnih vzorcev, dobrin, kateri in katere ne spadajo v to okolje, to degeneracijo, katero povzroča genetsko spremenjena hrana, pospešujejo in širijo. Opažam, v našem okolju in iz našega okolja izginjajo avtohtone kulturne dobrine, nadomeščajo jih poceni produkti kapitalizma in turbokapitalizma. Praktično to pomeni, Slovenija izginja z obličja zemlje, izginja država, izginja nacija, kot rečeno, vrzeli se zapolnjujejo z elementi od drugod, to pa privede do tega, da izginja tudi identiteta, da izginja prepoznavnost in da izginja pomembnost države, katera je bila z ustrojem in v ustroju sveta namenjena. Z neustrezno hlapčevsko politiko Slovenija izginja z obličja zemlje. Geografsko sicer počasneje od kulturnega, vendar. Dogaja se, da ljudstvo, da država izgublja identiteto. V zamejskih sferah je pretežno znana kot Slovaška, pomeni Slovenija trenutno nima zadosti močne identitete v kulturnih krogih, za voljo katere bi bila prepoznavna ob tisti primarni asociaciji, ob tisti primarni kodi, prvi omembi. In to nastaja velik problem za identifikacijo prebivalstva, velik problem za stabilnost Balkana, in seveda velik problem za ustvarjanje konstruktivne prihodnosti te države, regije, Evrope in sveta.
Izginjanje pristne, primarne kulture omogoča vdiranje nepristne, sekundarne kulture v okolje. Praktično to pomeni, kar smo nekoč ustvarjali, kar je nekoč bilo naše, produkt naših idejnih in tvornih svetov, se sedaj nadomešča z surogati, kateri so produkt idejnih in tvornih svetov drugod. Prebivalstvo tukaj se zaradi tega spreminja v potrošno enoto, potrošno silo, katera je dobra za to, da generira profit, dobiček in seveda s tem zagotavlja obstoj poslovnih storitvenih instanc, katere dejansko imajo svoje korenine drugod v sekundarnem okolju in ne tukaj. Stanje v naši kulturi, v naši politiki in našem gospodarstvu trenutno izgleda nekako takole. Razdejanje z ostankom ogrodja iz nekdanjih časov in brez volje konstruktivne sanacije za vzpostavitev stanja, katero bi zadovoljevalo želje in potrebe. V 18. letu tako imenovane samostojne Slovenije si je treba priznati, obljubljena blaginja, obljubljeno blagostanje je izostalo. Stiska prebivalstva je največja doslej. Problem te stiske je ta, da je izgubljen kompas, da nekakšen izhod, iskanje izhoda sploh ni nakazano. V tej stiski se v preveliki meri čaka in zato, ker je država zasužnjena z zunanjim kapitalom, se čaka na poteze od zunaj. Največja zabloda osebkov in oseb je sramovanje lastnega jaza, sramovanje lastne družine, sramovanje v tem primeru jedrske družine, širše družine, sramovanje primarnega okolja, v tem primeru je to Slovenija, sramovanje sekundarnega okolja, v tem primeru je to Balkan, in kot produkt te zablode beg na tisto stran, katera dejansko pomeni sekundarno stran. Spoštovane in spoštovani, Slovenija se nahaja pred 18. obletnico obeležitve lastne države. Velika zmota tega obdobja je pojmovanje te države kot samostojne. Svet kot množica enot, katere so povezane v suverenih vezeh, samostojnih tvorb ne odobravajo. Samostojna država je kakor črna ovca v krdelu. Da dosežemo tisto, kar nam je smiselno, kar nas dela blage, kar nas dela tvorne, kar nas dela plodne, je treba to pojmovanje ustrezno nadgraditi in ga dojemati kot suverenost. Država, katera upravlja z lastno voljo, katera sprejema lastne odločitve in kateri so pomembni lastni produkti lastnih idej, to vrstna država je suverena, ne samostojna. Konstruktiven in lep spomin na štafeto mladosti je tista osnova, na podlagi katere si bomo v bodoče podajali in podajale štafeto modrosti.